Doktorica Nina Petek je profesorica na oddelku za filozofijo Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani, kjer poučuje azijske filozofije, religije, uvod v filozofijo. Je direktorica Inštituta za študije miništva in kontemplativne znanosti. Ukvarja se s študijem azijskih filozofij. Proučuje puščavniško tradicijo Himalaje. Napisala je knjigo, ki je izšla pred kratkim. Sanjari, Sanja, kako se prebuja? Čeprav pravi, da je tišina najzgovornejši jezik, bom prosila, da bova klepetali na takšen konvencionalen način. Z govorom, z jezikom, ne v tišini. Pa poglejmo, Nina, lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Dobrodošli med humanistkami in humanisti. In začniva pri vaši knjigi, lani je izšla. Naslov pa je Na pragu prebujenja, svetovi sanj v budizmu. O kakšnih svetovih, o kakšnih sanjah pišete, Nina? Ja, pišemo o najrazličnejših sanjah, ki pravzaprav tkajo celotno zgodovino budizma, ne samo zgodovina, ampak tudi vse temeljne filozofske osnove, vse do danes. V knjigi začnem s preroškimi sanjami, te so nekako legendarne sanje za celotno zgodovino budizma oziroma pravzaprav sprožijo sam razvoj tradicije, in sicer gre za sanje kraljice Maje, matere Siddharte Gautame, ki je sanjala o tem, da bo Siddharta Gautama spočet, oziroma ne neposredno, ampak prek zelo pomembnih sanskih podob, to je recimo bel slon, ki je vstopil v njeno maternico. In te sanje nekako stojijo na začetku same budistične tradicije, hkrati pa sprožijo tudi serijo številnih drugih tako imenovanih preroških sanj. Tako da v prvem poglavju obravnavam niz preroških sanj, ki so napovedovale usodo Siddharte Gautame Bude. Torej nekaj, kar se bo zgodilo in je neizbežno. To pa je njegov odhod iz palače, torej iz tega neizmernega preobilja, ki je seveda bilo zakrito s tančicami iluzij o večnosti, o neminljivosti. Iz tega, skratka, iz tega neizmernega odobja pa je potem prešel v ta svet, kjer se je potem soočil z najrazličnejšimi segmenti našega obstoja, torej minljivostjo, smrtjo, boleznijo. In nekako vse te sanje so nekako tih odkale njegovo pot. Seveda po njegovem odhodu pa se srečamo tudi s številnimi drugimi sanjami in vse bi lahko uvrstili v tako imenovano kategorijo preroških sanj. Torej, te tvorijo izjemno pomemben del same budistične tradicije. Potem pa se ukvarjam tudi s sanjami v filozofsko-religijskem kontekstu budizma. Torej, po smrti Siddharte so se pojavila predvsem vprašanja, kam umestiti sanje oziroma ali lahko nam sanje kaj povejo o našem bivanju. Ali so za naše bivanje sploh relevantne, ali odslikava je karkoli, kar bi nam lahko pomagalo na poti duhovnega razvoja. Tako da sanje so po smrti Bude postale predmet številnih filozofskih razprav. In v tem zgodnejšem obdobju je bil do sam predvsej negativno odklonilen odnos, kar pa se spremeni potem v budizmu Mahajana, ki začne preizpraševati meje med sanjami in budnostjo oziroma postavljati samo vprašanje, ali je res budnost resničnejša kot sanje oziroma kako lahko sploh vemo, da ne sanjamo in da smo zares budni. Tako da v tem kontekstu sanje dobijo popolnoma drugo vlogo in s tem se ukvarjam v kontekstu proučevanja različnih suter budizma Mahajana, hkrati pa tudi z različnimi razpravami o zavesti, torej vprašanje o rojstnem kraju sanj, kakšne modifikacije so sanje, kaj nam lahko sanje povejo o našem bivanju. Pomemben del moje študije pa tvori tako imenovana soteriološka tehnika sanjanja, na zahodu bolj poznana kot lucidno sanjanje. In tukaj sanje res dobijo tisti pomen, ki je bil nekako v preteklih obdobjih od budizma in je nekako nasploh v naših življenjih precej zakrit. Torej, da lahko sanje zares osmislijo naše bivanje in da so bolj relevantne kot sama budnost. Oziroma, da osmišljajo budnost samo. To je en tak hiter pregled teh sanskih svetov, s katerimi se ukvarjam v svoji knjigi. No, ta pregled je bil čudovit, informativen, eksakten, lahko samo strmim in poslušam, s kakšnimi stvarmi se res ukvarjate, Nina. Samo zdaj sem pomislila na to, s Koroške ste, kaj ne? Tako, ja. Slovenka. Ja. Kako vas je začelo privlačiti nekaj, kar je nastalo v tako oddaljenih krajih, tudi za dan današnji globalni svet? Tako budizem je pravzaprav nagovarjal že od samih začetkov, ko sem se srečala s prvimi besedili, oziroma še pred samim študijem besedil, me je navdušil
navdušila naša profesorica, tudi moja doktorska mentorica Maja Milčinski. Torej, budizem je pravzaprav postavljal zelo intrigantno vprašanje, pravzaprav vsaka filozofija postavlja intrigantno vprašanje o smislu bivanja in seveda še številne druge, ki so povezane s tem, ampak budizem je ponujal ene povsem drugačne odgovore in sem se nekako odločila, da to raziščem seveda najprej prek študija besedil in sem se nekako zakopala v razne budistične tekste in se mi je zdelo, da bolj ko kopljem, dlje sem od tega, kar pravzaprav iščem in nekako tako sama tudi razumem filozofijo. Vse filozofija ni cilj, ampak je neskončno preiskovanje brez samega konca. In budizem je tako izjemno kompleksen, deli se na najrazličnejše podveje, podšole, skratka ima mnoštvo nekih izrazov in tradicija je pravzaprav neizčrpna in tako da nekako se pravzaprav ne morem ustaviti, še posebej pa sedaj, ko sem se lotila sanj v budizmu. In budizem ima tudi živali, ne v sebi, omenili ste belega slona, tako. Ampak preden greva zdaj k živalim, se bom dotaknila tistih pojmov, ki ste jih tudi živi omenili, nenavezanost, spokojnost, nestalnost, mislim, da ste izrekli minljivost. Kako so ti pojmi povezani z vašim raziskovanjem in kako so povezani z našim svetom? A so to pojmi, ki so ves čas prisotni v meni, v vas, v drugih ljudeh? Jaz mislim, da ne. Tako bi rekla, da so prisotni, vse prisotni okrog nas, ampak jih odrivamo. Torej, nekako se nismo najbolj pripravljeni s tem neposredno soočiti, torej svojo lastno minljivostjo in nekako si zakrivamo ta dejstva, ne, ki, dejstva našega obstaja z najrazličnejšimi iluzijami, tako bi, če se nekako izrazim v budističnem besednjaku, skratka izkušnja minljivosti oziroma minljivost kot dejstvo našega obstoja je nekaj, kar ne velja samo za budizem, čeprav se budizem nekako s tem začne, torej začne se z izkušnjo Siddharte Gautame, ki je bila strašansko travmatična in on je želel poiskati pot, kako nekako premostiti bolečino v minljivosti. Nekako premostiti minljivost, ker ta je neizogibna, ampak kako se soočiti z njo in nekako spokojno bivati v svetu, to ni budistična resnica. To je resnica, ki velja v vseh časih in prostorih, ne glede na to, ali smo budisti ali ne. Skratka, Siddharta pa je potem začel iskati načine, kako premostiti strah pred smrtjo, torej strah pred izgubo samih sebe, strah pred izgubo tistega, kar nam je drago in tako je osnoval svojo pot oziroma filozofski sistem, ki pa ni samo teorija, ampak je tudi preplet najrazličnejših meditacijskih tehnik, ki vodijo do premoščanja tega in je tudi ugotovil, torej na osnovi svoje lastne izkušnje, da največji problem človeka je navezanost in sicer navezanost na snovne, nesnovne objekte. Zakaj? Torej v svetu, ki je minljiv, je navezanost na nekaj, absolutno nekaj, kar pelje v pogubo. Torej, navezati se na nekaj minljivega, to pomeni, da bomo ta objekt kmalu izgubili in to vodi v razočaranje. Vedno nova razočaranje, hkrati težimo k vedno novim prisvajanjem in tukaj gre za en tak začaran krog. Ampak to ne pomeni, da si ne smemo ničesar želeti. Tega Siddharta Gautama in tudi seveda drugi sistemi, ki so se razvili po njegovi smrti, ni zapovedoval. Ampak da pravzaprav nekako pač znamo osmišljevati svoje želje, tisto, kar si želimo, v luči minljivosti. In nekako to vodi do spokojnega bivanja, ne, sredi minljivosti, sredi minljivega življenja, ne glede na to, kar nas doleti. Kaj pa ljubezen in strast? Nas tudi vodi to v pogubo? Tako strast oziroma želja. Želja v budizmu je res opredeljena kot korenina trpljenja, povezana je samo s strastjo, torej strast in nekaj ognjevitega, kar nas žene v prisvajanje in nas žene pač v neko hkrati tudi egocentrično pozicijo, ampak to zopet ne pomeni, da Siddharta nekako je zagovarjal neko tako brezčutno držo v svetu, da nekako ne smemo ljubiti, da si ne smemo ničesar želeti, ampak pravzaprav razumeti naravo tega, na kar se navezujemo. Ljubezen pravzaprav ne pomeni nekaj posedovati. In to je tisto, kar nekako se kaže tudi v tem mahajanskem idealu ljubezni. Torej, ljubezen do vsega živečega, kar je tudi nekako povezano s temeljnim idealom sočutja. Torej, ljubezen je nekako v sržu samega budizma, ampak ne takšna, ki si prisvaja, ampak takšna, ki pač pusti, da gredo stvari, ljudje, tisto, kar imamo radi, svojo pot. Kaj pa puščavniki? Tudi ti gredo svojo pot ali so nekje
negibni, pa vendarle gibajoči se v svetu, ki ste jih vi spoznali. Pravijo in tudi nekateri duhovni blazneži so se vam to zdeli. Ja, vsekakor so. Ampak duhovni blazne živijo na takem zelo, zelo pozitivnem pomenu. Tako gre pravzaprav za to, ne da so zblazneli, ampak da upajo presegati meje svojega telesa in duha. Torej, oni izhajajo iz veje budizma, ki se imenuje tantrična. Za tantrične smeri, tako tudi v hinduizmu, nekako drugače pojmuje telo. Torej, telo ni samo sestavljeno iz grobih elementov, ampak je tudi center raznih subtilnih energij. In tantrični sistemi izhajajo iz ideje, da lahko telo, če ga seveda pravilno kultiviramo, obvladujemo, se z njim ukvarjamo, vodi do višjih duhovnih stanj. Torej, telo sodeluje pri doseganju raznih alternativnih stanj zavesti in to je tisto, kar je recimo opredeljeno kot neka blaznost, ker neko ukvarjanje s telesom na tak način, torej prek nekonvencionalnih meditacijskih tehnik je pravzaprav nekaj, kar se v določenih tradicijah, ki so del institucij, recimo kakšne meniške institucije, se to ni ustalilo kot del nekega meditacijskega kurikuluma. Tako da izvajajo te prakse predvsem puščavniki, ki nekako živijo res ta izvorni budizem oziroma nekako se ne upirajo, se ne podrejajo nobenim pravilom, nobenim zapovedim in nekako izvajajo te prakse. Kakšni so pa videti ti puščavniki, so taki suhi pa izpiti? Pravzaprav ne, to je nekako naša, kako bom rekla, neka stereotipna... Ma dolge brade, ne, plače tega. Tudi, ja, recimo ena taka prva, ne ta... Fizična pojavitev puščavnika je zelo prepoznavno, da so dolgi lasje. Aha. Torej, menihi nune so večinoma pobriti, puščavniki imajo dolge lase, spletene svaljke oziroma dreadlocks, ne vem, ne morem se spomniti lepega slovenskega izraza, ampak ja, recimo, prepoznavni so po dolgih laseh in odeti so v podobno haljo kot menihi oziroma oblečeni so tudi v belo haljo ob kakšnih posebnih priložnosti, ampak to ne dolgi lase, tudi brada je ta prvi prepoznavni znak puščavnikov. Tako da drugače pa niso najbolj presušeni, kot imamo nekako to podobo teh zgodnih puščavnikov oziroma nekako se sam ta pristop do telesa v različnih tradicijah precej razlikuje, ker recimo vajrajanski puščavniki, to so puščavniki, ki pripadajo šoli, ki je nastala v okviru tibetanskega budizma, oni recimo ne prisegajo na eno zelo rigorozno askezo, zato je zavrnil že Siddhartha Gautama. Torej mučenje telesa s tem, da mu ne damo dovolj hrane in nekaj, kar ne vodi do vrhovnih duhovnih uvidov, to je bila recimo že ideja Siddhartha Gautame, tako da se lahko srečamo tudi v tej sodobni tradiciji s puščavniki, ki so v zelo dobri telesni kondiciji, torej niso presušeni, hkrati pa morajo tudi jesti recimo različno mnogovrstno hrano, ko izvaja kakšne meditacijske prakse, recimo ko izvaja prakso tumo, to je praksa notranjega žara, oziroma notranje vročine, torej to je praksa proizvajanja toplote v telesu, ki ima tudi povsem praktične učinke, da pač preživijo himalajske zime, takrat morajo jesti recimo meso. Sicer je to prakso nekako pač nemogoče proizvajati na tak način, oziroma praksa ni uspešna. Sicer pa sem puščavnike najprej spoznala v Ladaku, torej zvezdni teritorij Ladak je del indijske Himalaje, in tam še danes že vse od 11. stoletja dalje se ohranja tradicija budističnega puščavništva in me je popolnoma prevzela predvsem zaradi njihovega ukvarjanja s sanjami. To je bilo tisto, nekako tak moj prvi navdih, zakaj sem sploh vstopila to tradicijo in začela podrobneje raziskovati. Vedno se mi je zdelo tako zelo razburljivo, da nekako puščavniki visoko nekje v votlinah Himalaje izvajajo jogo san, se ukvarjajo s svojimi sanjami. Mm-hmm. In to je nekaj, kar seveda me raziskovalno zelo znemirja še danes. Nina, a je v vas kaj puščavniškega? Ja, zdaj v primerjavi s tem, da ko sem nekako se srečala s to tradicijo, ki je izjemno kompleksna, bi bilo nepravično, da bi se opredelila na tak način, čeprav se mi je nekako zdel vseeno, da imam ves čas neko to potrebo po samoti, čeprav sem tudi zelo družabno bitje, bom rekla, ampak en del moje eksistence me vedno vleče v gost, me vedno vleče v samoto, me vedno vleče v en pobeg, kjer lahko nekako premišljujem sama o sebi. Recimo po tej plati sem vsekakor ne na nek način puščavnica.
Ampak, kot sem že prej dejala, ker sem se pa nekako seznanila z vsemi temi kompleksnimi meditacijskimi praksami, samim načinom življenja, kako nekako se ukvarjajo puščavniki sami sabo, kar je izjemno, izjemno težko, po tej plati pa se nekako ne morem opredeliti, da sem puščavnica, čeprav sem mi na terenu, en puščavnik mi je nazadnje dejal, poglej, koliko votlin je, vedno se lahko odločiš in prideš. Tako vas da... pridemo obiskati, Nina, ja. V vašo votlino. Še prej pa vas vprašam, preden odpotujete, kaj pomeni, če sanjaš o živalih? Kaj pomeni žival v sanjah? Ne le, morda v budističnih, morda pa ne le v budističnih. Tako zdaj, živali v... budističnih sanjah oziroma v sanjah, ki se pojavijo v kontekstu budizma, imajo v tej zgodnejši tradiciji vlogo napovedovalcev nečesa, kar se bo neizogibno zgodilo. Tako da sanje so imele zelo pomemben vpliv na napovedovanje dogodkov. To so recimo v zgodnji budistični tradiciji, lahko izpostavim tri živali, to so slon, bik in lev. Slon je pravzaprav simbol razsvetljanja. Ni simbol samo fizične moči, ker gre za izjemno močno žival, ampak tudi duhovne moči. In to je nekako podobitev Siddharte Gautame samega. Potem pa sta v tej zgodni tradiciji še bik in lev. Bik v budistični tradiciji predstavlja kralja, torej močno žival, ampak nekoga, ki je zvezan s posvetnim. In tudi starši, sorodniki Siddharte Gautame, ko so sanjali recimo o biku, so sanjali o bikovem odhodu. Torej, Siddharta bo zapustil vlogo kralja in se bo odločil za pot asketa, torej za duhovno, ne za posvetno pot. In ko se v sanjah nekako za bikom pojavi lev, rjoveči lev, ta pa oznanja dharmo. Dharma pa pomeni budov nauk. In nekako ta simbolika leva je bila izjemno pomembna kot napoved neke nove dobe. Torej, prelom se staro dobo in napoved neke nove poti, ki bo vodila do odrešenja ne samo ene osebe, ampak vse druge živeče bitnosti, kot je tudi poudaril Siddharta. Tako da živali so pa nasploh ne samo v preroških sanjah, pomembne tudi recimo v tako imenovani tehniki lucidnega sanjanja, ko se jogi ukvarjajo z najrazličnejšimi vidiki svojih sanj, se v njih tudi pojavijo živali. Ampak v teh primerih recimo živali odslikavajo lastnosti sanjavca samega, torej lastnosti tistega, ki sanja, ker vsaka žival ima v budizmu, to lahko nekako zvemo že iz džatak, zgodb o preteklih življenjih Siddharte Gautame, ima neke lastnosti, s katerimi pa se lahko človek poistoveti. Živali pravzaprav človeku nastavljajo ogledalo in to se dogaja tudi v sanjah. Tako da recimo, če se v sanjah pojavi kakšno žival, tisti, ki lucidno sanja oziroma se zaveda svojih sanj, vseh segmentov sanjskega procesa, lahko prepoznava recimo stanje svojega uma, svoje strahove, svoje navezanosti. Nina, odkot pridejo v te sanjavce, puščavnike sanje? Kje se sanje rodijo? Kje je njihov rojstni kraj? Kaj so to sploh sanje? Tako, sanje se po budističnem nauku rodijo v zavesti. Torej, budizem ni zagovarjal ideje o obstoju nemiljive duhovne substance, nekega duhovnega temelja, ki bi prestajal vse čase in prostore, ampak je bila budistična ideja, da je človek pravzaprav splet fizičnih in mentalnih elementov, ki pa niso trajni. Torej, v človeku ni nič trajnega, ampak Mahajanska šola se je začela ukvarjati z vprašanjem, kaj pa je tisto, kar prestaja ponovna rojstva in smrti. In zato so opredelili zavest. V budistični šoli Yoga Chara, ki se ukvarja predvsem z raznimi modifikacijami zavesti kot nekakšno podstatjo človekovega mentalnega življenja, je tudi sanje nekako vključila v ta celoten kontekst teh mentalnih modifikacij. Torej, rojstni kraj sanj je zavest, tako imenovana shramba zavesti, kjer se kopičijo najrazličnejši mentalni potenciali, ki pa se tudi nekako prenašajo iz življenja v življenje. Tako da nekako tudi te, kako bi rekla, neke zametke sanj, ki jih mogoče še ne bomo dosanjali v tem življenju, lahko prenesemo tudi v drugo življenje in nekako potem ob določenih okoliščinah seveda se rodijo v našem spanju. Kaj pa to pomeni za mojo zavest, da se zelo redko spominjam svojih sanj in se mi zdi, da sploh ne sanjam?
Ja, no, to bi, budistični mojstri bi to opredelili kot problem niča. Bi me dali takoj v votlino, ne? Tako, ja. Ja, v votlino z njo. Oziroma, pred votlino bi vam priskrbeli enega učitelja. A to pa sem tako. Za, ja. To je v redu. Ker zdaj odhod v votlino je že ta druga stopnja, ne, kjer se nekako vsak sooči s temi svojimi notranjimi demoni in mora biti že malce izurjen, da gre tja v samoto, ampak... Torej, budistični mojstri bi odgovorili, to je problem niča odsotnosti sanske vsebine. To je nekako kazalnik tega, da smo preveč zaverovani v resničnost budnosti oziroma da v stanju budnosti premalo razmišljamo o sanjah. Ne, se preprosto uležemo, zaspimo, ne razmišljamo o tem, ali bomo sanjali, nam je pravzaprav na nek način vseeno. Ampak recimo prva stopnja tega, da začnemo sanjati, je to, da nekako že v času budnosti ponotranjamo to misel, da bi bilo dobro, da sanjamo. To seveda ni dovolj, ampak kot sem že prej omenila, gre za tantrično obliko budizma, kjer so pomembne tudi razne telesne tehnike. Tako da preden jogi, ki se tudi soočajo, torej puščavniki, se tudi soočajo s tem problemom niča, torej da ne sanjajo, morajo izvajati razne psihofizične tehnike, torej tudi tehnike, ki so analogne hindujski hatha jogi, da nekako zbudijo energije v telesu, ki potem privede do samega sanskega procesa. Tako da to je tudi izjemno zanimivo. Telo je zelo povezano z vznikom sanj. Spravi, sanjati je dobro. Tako, sanjati je dobro, ker ne sanje, oziroma odvisno, kakšne sanje sanjamo. Ker v budizmu se pojavi kategorizacija sanja slabe sanje, to so karmične sanje, to so tiste sanje, ki nekako so zgolj neki ostanki budnosti in se nekako strahovi iz budnosti prenesejo še v sanje. Ampak druge vrste sanj, torej tiste, ki nekako predstavljajo nek nov univerzum, v katerega vstopimo in se zavedamo samih sebe v tem sanjskem procesu, to pa so sanje, ki lahko razkrijejo oziroma nekako pojasnijo, osmislijo tudi številne vidike budnosti. Tako da v budizmu, v tradiciji puščavnikov, so sanje bolj pomembne kot sama budnost. Vi, Nina, sanjate kakšno žival? Ja. Je pričakovati, da boste sanjali priroške sanje? Za enkrat še gotovo ne. Moram reči, da sem še vedno ne, ta običajna sanjavka. Ampak ja, sanjam pa tudi živali, predvsem sanjam svojega psa, Zigija, nekako ga iz budnosti vedno znova prenašam tudi v sanje. Tako bom rekla, spomnim se večinoma slabih sanj, če jih lahko to poimenujem, čeprav v budizmu to nekako nočne more, nekaj neprijetnega ni opredeljeno kot slabe sanje, ampak zgolj nekako razkritje naših strahov. Tako da bom rekla, da v zadnjem času mi je celo izziv nekako, oziroma mi je prav prijetno, oziroma mi je fascinantno, da se spominjam večinoma slabih sanj. Ker potem zjutraj, ko se zbudim, poskušam nekako analizirati to občutje strahu, ki sem ga iz sanj prenesla v budnost. In potem premišljujem o tem strahu in vidim, da je pravzaprav res prazen, kar je tudi ena od tehnik lucidnega sanjanja. Torej premoščanje strahu v sanjah in nekak prenos te ideje oziroma tega spoznanja v samo budnost, da tudi strah v budnosti je tudi strah pred samim strahom. Nina, verjamete, da na Luni živijo zajci? Tako bom rekla, marsikaj verjamem, tako da tudi to je nekako en tak segment teh mojih nenavadnih verjetij, oziroma ne bom ravno rekla, da verjamem, da živijo zajci na Luni, ampak gotovo njihovi obrisi. To pa je povezano z eno znano budistično zgodbo, torej tudi zgodbo o Budovih preteklih življenjih, ki nekako pojasni to, kar so nekako odkrile tudi številne kulture. Še danes lahko vidimo obris zajca na Luni, to pa izhaja iz Budovega preteklega rojstva. Torej, Siddhartha Gautama je bil rojen nekoč kot zajec, ki je živel v enem bujnem gozdu skupaj z drugimi živalmi, kjer so se zadrževali tudi puščavniki. Bil je prijatelj z vidro, s šakalom in z opico in jih je učil o sočutju, o žrtvovanju za druge, skratka budistične ideale. Vse to dogajanje, torej to harmonično sobivanje teh živali pa je opazovala neka božanska bitnost in si je dejala, bom jaz preizkusila, če so živali res tako vrle. Ta božanska bitnost se je spustila v ta gost, v preobleki puščavnika in puščavnik je te živali poprosil za hrano. Vidra si je nalovila 7 debelih rib
je puščavniku z veseljem podarila te ribe, potem opica si je nalovila slastne mange, je z veseljem predala mange puščavniku, šakal pa je ujel debelega kuščarja in je prav tako tega nekako na osnovi tega nauka, ki ga mu je posredoval zajec, podaril lačnemu puščavniku. In potem puščavnik pride še do zajca in pravi: lačen sem, še ti mi daj kaj za pod zob, pa pravi zajec: ničesar nimam, samo travo jem. Ampak pravi: počakaj. In v tistem trenutku zakuri ogenj, zajec, in skoči v ogenj. Torej, dal ti bom sebe. In puščavnik je bil popolnoma presenečen, šokiran nad tem dejanjem, zagrabi zajca, da ga reši ognjenih zubljev, ga dvigne, kluni in pravi: a ne, sedaj bo tvoja vrlost ovekovečena. Torej, za vse večne čase te bodo ljudje, živali videli na luni in se te bodo za vselej zapomnili, kar bo tudi nekako opomin, kako je treba ravnati. In potem je nekako narisal na luno obris zajca. In takrat je zajec na luni, ja, morda pa ne samo obris, tudi konkretni zajci. Ja. Nina, izjemna pripovedovalka ste, vem, da je pred vami še mnogo projektov, za enega se vam zahvaljujemo, to so bile podobe živali v budizmu skozi strip in pripoved, odlično je bilo za noč humanistike in vam seveda želimo čim več takih kot misli, oziroma kot zajci bežečih in pestrih in živahnih misli. Najlepša hvala. Najlepša hvala za ta pogovor, Nina. Hvala tudi vam.